S hrano se ne igramo, ampak z limono pa lahko čistimo. Kako in na kakšen način, pa si poglejte v videu. Pomlad je čas, ko se narava prebuja, mi imamo kar naenkrat ogromno energije in čas spomladanskega čiščenja. Limono lahko uporabimo pri pripravi osvežilca zraka. Ja, dejansko potrebujemo samo stisniti limono in toliko, kot imamo limoninega soka, toliko dodamo tudi vode. To vse nalijemo v neko stekleničko, kjer je pumpica in lahko to pošpricamo na okolje, to tekočino in uporabimo, kadar želimo osvežiti naš prostor. Limono ali njene olupke jaz zelo rada uporabljam pri čiščenju desk. Desko zelo dobro podrgnem z limonom, zato ker odlično odstranjuje vse maščobe in ko je deska res temeljito čista in suha, jo nato še naoljim. Z lanenim oljem najraje. Ampak limona pa bo odlično poskrbela, da bomo odstranili maščobe. Limona je tudi odlična za čiščenje kakšnih bolj trdovratnih madežev. In sicer z limono in sodo bikarbono lahko naredimo tako odlično pasto, jaz temu rečem. Pasta pa zato, ker zmešamo limonin sok, nekaj sode bikarbone in dodamo malo vode. Dobimo tako zmes, tako pasto in s to pasto lahko podrgnemo oziroma najprej nanesemo na površine, kot so recimo tuš kabine ali umivalnik ali jaki ali tistih masnih površin, kot so mikrovalovke, pečice ali žar. Tako da limono uporabimo kjerkoli. Pustimo nekaj časa in potem to skupaj vse podrgnemo in speremo. In limona bo odlično poskrbela, da bojo tudi trdovratni madeži odstranjeni. Pri čiščenju pa ne uporabljamo samo limoninih olupkov ali limone v kombinaciji sodo bikarbono, ampak tudi sam sok. Limonin sok uporabimo zato, da ga v bistvu nanesemo na trdovratne madeže. Če so ti madeži res bolj zažrti, se pravi bolj trdovratni, pustimo to več ur na recimo na umivalniku. Če pa je to nek rahel madež, pa lahko z limoninim sokom samo polijemo in potem že po 10 minutah podrgnemo madeže dol. Če imate doma večjo količino limon in ne veste kaj z njimi, dajte te limone stisniti v sok. Lahko jih seveda shranite v zamrzovalniku, lahko pa hranite ta sok v hladilniku in nato uporabite ta limoni sok za čiščenje različnih površin. Lahko so to površine v kuhini, lahko v kopalnici, skratka zelo priročno čistilo dobite samo iz navadnega limoninega soka. Če imate pa še vi kakšno idejo, bom pa vesela vseh vaših predlogov spodaj pod komentarji. Mi se pa spet gledamo naslednjič v Bolje za okolje. Čau, čau!